mislim, tle, da je bil pač to point. Ko sem Borisa prišel, se mi je zdel, da je tako to zdaj vse je na nekih YouTubih. Slej, ko pravi, zaslediš, večji problem je to, kar zgubila in nacionalna televizija in nastan komercialnih televizij, ko nekaj posneme in ne vejo, kam so dali in kje zgubijo v arhivih. In mene pač v bistvu ta del zanima, ne, kako nastane in pol kako se dvigne. Zdaj imamo itak to tukaj razporceliran, da nimaš kaj. Da se mi zdi, da pač more, a veš, da je treba itiskati te zgodovinske posnetke, ki so nekje skriti in jih dati ven. Ker drugače jih čez 10 let, 15 let, jih najši ljudje tudi spomnili ne bojo, ker niso bili dosti stari, da bi se tega spomnili. In to nekaj dobiti. Je pa res, da tega je po mojem še zelo veliko, sem pač ljudje po pač televizijah in tako ne znajo, a veš, iskati od prvih nastopov reperjev na nacionalki, kot nastop, nastop, ne vem, te roka, roka, bla, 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 do tega, da pač kot Koseski nikakor nismo prišli do snimke komada, ne. Men, imaš komad, ki je pač hit tedna, ne vem, na RGL-u, ampak ne dobiš ga pa nikjer, ne, na RGL-u, ne, oni sami ga nimajo, in potem pa je bolj tudi, ampak je toliko slab posnetek, da se nimaš kaj pomagati, ne. Pa gre pač te stvari ven iz filma in jih narediš in grejo ven, ne. Kar je meni škoda, ker to je dejansko mit, ki ga ni noben razen delček ene generacije zaznal, ne, ki je bila pa že hudo pred rapom, Public Enemy generacija, ne. In tako, tako se mi zdi, se je tukaj še ful zgubil, je pa po mojem bistvu, da film živi, da pač iz današnje percepcije greš po nekih arhivskih posnetkih, da je muska notar, da so pač notar izjave in da to vse skupaj ukomponiraš kot eno celoto. A pa ste do njih prišli? Ja, le, še tole komentiram. Ja. Tale kekec rap, ne, sej mogoče je pa boljš, da ostane mit, ne, ker zdaj, ker razmišljam, ker je pač res, mislim, eno tako mitsko razsežnost je dobil, pa naj se še malo, ne, pa bo mogoče čez 10 let boljš sedu nekam, ne. Kar se tiče pa arhivskega materijala, tle pa I give credit to my man Giza, ne. In sicer zakaj, sej ni zdaj, a veš, arhivski material, reče, aha, super, zdaj bomo pa našli nekaj arhiva, pa ga bomo dali noter. Mislim, Giza je človek, ki točno ve, ej, mislim, oni so bili takrat v tej in tej oddaji, ne, ker kaj sem jaz neke spiske delal in da ja v televiziji, pa sem napisal, pa smo probali najdeti, pa to ni, je prišel Giza, reče, kaj ni, to je bilo v tej in tej oddaji, a veš, in smo potem mukotrpno, ne, se pravi, predvsem splati vsebine, ne, je bilo izjemno pomembno, da je tle on, ki pač pozna vse, ki točno ve, kaj je tudi pomembno. In vsi ti privatni arhivi, Tone Stojko nam je odprl vrata, Dondi nam je odprl vrata, mislim, vse te neke stvari, ampak, veš, nekdo je mogel to reči, ej, to pa to obstaja, ne. Jaz nisem vedel, da to pa to obstaja, ne, to sem že vedel, da lahko Stojko ta pokličem, pa kaj vprašam, ampak daj da tle je, mislim, veš, kredit studi meni.